Ja, čisto pravi hlev je bil nekoč v prostoru, ki danes navdušuje v modernem videzu in je hkrati z eno nogo še vedno v prejšnjih stoletjih. Prenovljena stara hiša na Krasu so besede, ki vabijo že same po sebi. Ampak neverjetno domiselno oživljeno bivališče, s katerim začenjamo, je res nekaj posebnega. Lastniki so majhno stavbo sredi znane kraške vasi Pliskovica kupili z namenom, da jo prenovijo in prodajo. Streha je puščala, okna so bila zazidana, na bivanje v njej ni bilo mogoče niti pomisliti. Poleg tega je objekt zelo majhen, saj notranji tloris meri komaj 28 kvadratnih metrov. Nalogo, kako tako majhno stavbo umestiti vse prostore potrebne za udobno bivanje, je prevzela hči Lucija, ki je takrat zaključevala svoj študij arhitekture. Prenova je rezultat usklajenega sodelovanja z arhitektom Rokom Žnidaršičem, ki je bil pri tem njen mentor na Fakulteti za arhitekturo v Ljubljani. Hiša je dobila novo ime, a iz preteklosti – Kambra. Vilma, kako ste prišli do tega opuščenega hleva v Pliskovici? Povsem slučajno bi lahko rekla. Začelo se je z razgovorom v okviru družine. Dobila sem domačo nalogo, da poiščem neko staro kraško hišo. Pobrskala sem po spletu, poiskala par kontaktov, si ogledala 4 kraške hiše in se takoj, ko sem stopila v ta opuščen hlev, sem rekla si to je to. Lucija, kako je bilo pa vam, ko ste vi prvič stopili v ta opuščeni hlev in ste kot arhitektka vedeli, da boste iz tega naredili stanovanje, kaj vam je predstavljalo tisto zatečeno stanje? V bistvu v prvem vstopu v hišo, ki je bila v tistem času precej zanemarjena, stene so bile prebarvane, bila je polna krame, podiralo vse je leseno nadstropje, ampak že v prvem trenutku, ko sem stopila v hišo, sem imela v glavi zasnovo, s katero smo v bistvu nadaljevali potem v izvedbo. Je bil tale skalnati zid, tale skalnati element pomemben faktor oblikovanja vsega skupaj? To je bil v bistvu eden glavnih razlogov, da smo se odločili za nakup hiše, se mi zdi, zato ker ni veliko objektov, ki so postavljeni na sami skali. Ja, sama hiša ima dost ozek in visok volumen in mi smo to izkoristili v bistvu z usaditvijo teh 2 medetaž nad pritličje, da na koncu dobimo 58 kvadratov. Ta povezanost med prostori, med etažami ločiš bivalne prostore po funkciji, ampak jih ne zamejuješ stenami. Edina stena v objektu je tista, ki loči kopalnico od kuhinje, pa še ta je skrita tako, da zgleda kot omara. Rok, katere elemente tradicije ste želeli pri Kambri ohraniti? V glavnem tiste, ki smo jih najdeli takrat, ko smo prvič prišli na objekt in ki so nas pravzaprav začarali s svojo prisotnostjo, materialnostjo ali pa neko provokacijo pravzaprav. V glavnem so to seveda odprtine, tisto, kar povezuje Kambro s tem kraškim okoljem. Predvsem pa spušča svetlobo v ta kamnit volumen. Svetloba kot material je tukaj v eni taki celici kamniti zelo pomembna. Zato smo odprli vse odprtine, ki so nekoč na tem objektu že bile, pa so bile kasneje zazidane. In rabili smo še kakšno dodatno. Tisto smo pa naredili na zelo sodoben način, drugače, tako da se to tudi vidi. Vse, kar je novega, je na nek način poskuša biti avtonomno, vendar na način, da staro ohranjamo dostojanstvo, da staro pravzaprav ohranja prvi plan, da na nek način stopi v ospredje, kljub temu, da je zadeva popolnoma predrugačena, da je nekdanji hlev spremenjen v eno tako vrhunsko nastanitveno kapaciteto. Pri prenovah gre za čas, ki je na nek način upisan v materialnost, v specifično vzdušje, ki ga prostor ima. In tukaj ohranjamo na različne načine ta kamen. Z notranje strani
je pač ohranjen na način, da je zelo očiščen, da je na novo sfugiran. Medtem ko zunaj smo želeli ohraniti v bistvu ta sprano med, ne, tukaj, kjer se zares najbolj vidi ta čas, ki je tukaj zares dolgo ustvarjal to podobo in vzdušje. Po besedah arhitektke Lucije Penko je beton rdeča nit, ki povezuje med seboj zunanjost in notranjost, v katerem so izražene vse nove poteze. Beton je v svojem bistvu kamen, ki je prevzel drugačno obliko. Da bi pozornost ohranili na obstoječih kvalitetah, so nove poteze v prostoru enovite in enostavne. Elementov je malo in se med sabo povezujejo. Kuhinski pult se izteče v jedilno mizo, kuhinske omare skrivajo kopalnico in podpirajo stopnice, ki vodijo v prvo medetažo, klop v dnevnem prostoru pa se konča v stopnicah do podesta spalnice. Povejte mi še kaj o tem prevladujočem hrastu, ki se dol od kuhinje in od kuhinskega pulta vleče skozi vse etaže. Zbrali smo hrast predvsem zato, ker se veliko pojavlja v tem kraškem prostoru. Tudi obstoječi strešni nosilci so recimo iz hrasta. Hrast ima tudi sam po sebi zelo enostavno teksturo. Nismo ga barvali, ampak hrast je samo oljen in je v tej naravni barvi, ki doda toplino in malo bolj taktilne površine. Kljub racionalni umestitvi bivalnih prostorov v volumen nekdanjega hleva, vsega pač ni bilo mogoče stlačiti vanj. Nekatere tehnološke elemente so zato umestili v nov objekt, ki mu pravijo paviljon. Tam je notranja enota toplotne črpalke, kurilnica z utilitijem, letna kuhinja in dodatna soba s spalnico. Glede na to, da je ta prenova nekako namenjena temu, da bi mogoče prišla sem bivati več kot dva, je nekako bila sprejeta odločitev, da bi postavili še neko dependanco. Kako je pa potekala komunikacija med materjo in hčerjo, med investitorjem in arhitektom, sploh glede na to, da ste vi, Lucija, večina časa v Londonu? Ja, ko smo začeli v bistvu z samim izrisom ideje, sem pravkar doštudirala v Ljubljani in v bistvu prve načrti so nastajali tukaj v Sloveniji. Ampak slučajno je, ko smo začeli samo gradnjo, sem se preselila v London, kar je bil kar izziv, v bistvu gradno voditi z druge države. Precej vikendov sem preživela na avionih, ob jutranjih sestankih, kamor smo zbobnali vse izvajalce naenkrat, ker sem bila pač tukaj vsake tri tedne. S tem, da vmes sva se pa pokrivala še z mamo, ona je včasih mi poslala fotografijo kakšnega zaključenega dela, pa sem takoj opazila napako in smo šli v akcijo popravljati. Ja, tako, ja, bila je res intenzivna komunikacija. Ja, bilo je pestro, ampak moram reči na splošno super izkušnja, krasen izziv, res. To vrstna zveza nadaljavo se tudi očitno obnese. Ja. Vse, ja. Dokler Kambre ne obiščeš, težko verjameš, da se da na tako majhen prostor stisniti toliko doživeti.